V karavani so sodelovali lastniki avtodomov z vseh koncev Slovenije. Da ni vikenda v Sloveniji, ki bi rekel, zdaj pa zamenjam za avtodom ali pa bilo kje. Ker tu si greš in imaš vikend vse posod. Ja, smo se odločili tako, da bi mečkano potovali, ne? Da bi malo videli svet, ne? Da bi tako, da bi uživali. Ne? Že ko smo imeli z možem hčerke čist majhne, 2 leti, 4 leta, smo začeli s tem, najprej smo si ga sposodili in smo začeli zelo uživati v tem. Srečanje je bilo sicer namenjeno druženju in spoznavanju posavskih krajev. Poglejte, turizem je danes tudi pomembna gospodarska veja in če bomo s turizmom pravilno delovali, se bodo ljudi vračali in tudi dali možnost tem ljudem, ki tako so tako prijazni tudi za kakšen donaten evra. Navdušenci nad avtodomi so si med drugim v okviru krajevnega praznika Tržišče ogledali Malkovec, ki predstavlja vinogradniško središče tamkajšnje krajevne skupnosti. Vinogradništvo je pa v krajevni skupnosti Tržišče poglavitna dejavnost gospodarstva. Veliko se jih preživlja tudi z tega načina. Da so avtodomi vse bolj priljubljeni, se zavedajo tudi na sevniški občini. Zato smo tudi pristopili k temu, da bomo v okviru grajskega pobočja, širšega grajskega kompleksa uredili parkirišče za avtodome, kjer se posamezni avtodomari lahko ustavijo, oskrbijo svoj avtodom, prenočijo, postanejo dan ali dva in se prijetno počutijo. V sevniški občini je sicer več kot 80 izletniških točk, med katerimi je v spredju grad Sevnica.